Pozdravljeni. Predstavljam vam bom funkcijo TV na HTC One ali One Max. Gremo na televizijo, naprej, izberemo državo, potrdimo in izberemo televizijo. Lahko izberemo tudi kabelski vmesnik ali domači kino, ker imam TV, bomo izbrali televizijo. Moja televizija je Sony, takole. Televizija mora biti sklopljena, tako da bomo sklopili. Klopi TV. In kot vidite, se je televizija prižgala. Zberemo da. V redu. Tako imamo možnost štimati glasnost, preklop kanalov, v glavnem vse funkcije delujejo normalno kot na klasičnem daljincu.